Ljudsko izročilo povezuje nastanek gradu Lurberg z bojem med kresnikom in bajeslovnim črvom oziroma velikansko kačo. Od tod tudi izvira ime gradu in grb lurberških gospodov. Večina ljudi pa zahaja sem zaradi čudovitih razgledov, po poti pa se veliko krat ustavijo tudi na energetskih točkah. Objection, my lord. Abhi tak koi bhi charges prove nahi hue hain.